Lepo pozdravljeni in dobrodošli na prvi debati iz serije Prilog pogovora od Impulza. Preden predočim današnjo tematiko, mi seveda dovolite, da pozdravim razpravljavce. Z nami so predsednik Republike Slovenije, dr. Danilo Türk. Dobar dan in dobrodošli. Dr. Bogomir Kovač, redni profesor na ekonomskih fakulteti, kolumnist in tudi eden najboljših teoretikov vodenja velikih družb. Dobar večer, dobrodošli. Poslanec, gospod Matjaž Zanoškar, je žal zadržan v Ljubljani, za kar se iskreno opravičuje tako vam razpravljavcem, kot seveda tudi vam obiskovalcem. No, v imenu mestne občine Slovenj Gradec pa bo spregovoril podžupan in dolgoletni predsednik turističnega društva, gospod Peter Cesar. Dobrodošli. Ne nazadnje še ekonomist ter kulturno-političen aktivist Rado Karlo Poči. Dobar dan. Lepo pozdravljam tudi vse vas, kot seveda tudi vas, dragi gledalke, cenjeni gledalci, doma pred televizijskimi ekrani. Začenjamo s prvo debato, katera nosi naziv Mesto glasnik miru, logorika ali izhodišče. No in pri zastavljenem vprašanju, ki nam ga ponuja naslov debate, je potrebno najprej pojasniti, kaj je mesto glasnik miru in zakaj neko mesto pravzaprav sploh dobi ta naziv. Torej, glasnik miru se angažira za javno dobro ter predstavlja kulturno pestrost človeštva. Hkrati nam spodbuja odgovornost, da ustvarimo svet miru, osvobojenega od delitve zaradi rase, religije, državljanstva ali socialnih korenin. Ni skrivnost, da smo leta 1989 od generalnega sekretarja Združenih narodov naziv pridobili zaradi angažiranega programa naše galerije za sodobno umetnost, ki je z internacionalnimi razstavami, katerih teme so bile usmerjene na sodobno vprašanje družbe, postopoma gradila forum mednarodnega dialoga. Zadnja tovrstna razstava je bila leta 1997 Umetnik v urbanem okolju in od takrat socialna angažiranost pravzaprav ni več rdeča nit programa. Od leta 2008 zamenjavo vodstva galerije pa se je program počasi pričel prilagajati mednarodnim standardom konvencionalne galerije sodobne umetnosti. Kaj pravzaprav to pomeni? Dan današnji razstavljeni program nima jasno izraženega profila, kakršnega bi lahko mednarodna skupnost zaznala kot identiteto. In od tod seveda tudi vprašanje, ali je naziv zgolj lovorika. In razlog današnjega druženja je razpravljati o možnosti, ali lahko naziv postane izhodišče za novo obdobje slovenjgraške zgodovine. Hvala. Torej, razloge sem nekako že poskušala sama navesti. Najprej me seveda zanima, kako se naziv razume na občinski ravni, gospod Cesar. Ja, hvala lepa za besedo. Vse sliši. Poglejte, mesto glasnik miru, lovorika ali izhodišče. Izhodišče. Ja. Jaz bi tu mogoče že na začetku popravil mesto Slovenjgradec, glasnik miru, lovorika in izhodišče. In izhodišče. To dvoje se ne izključuje. Občani Slovenjgradca in pa tudi seveda sama predstavniki občine smo kot vedno izredno ponosni na ta naziv, na to našo lovoriko. Sama lovorika pa je premalo. To nam je izhodišče za nadaljevanje, za prepoznavnost, za širjenje naše kulture, za širjenje naših idej in pa predvsem poslanstva miru. Pa obstaja načrti, kako izpolniti to odgovornost, torej v tem, kar sem pravzaprav nekako vodo poskušala predstaviti, ali se morda v teh časih varčevanja celo razmišlja o reduciranju nekaterih aktivnosti, seveda vezanih na ta naziv? No, pogledajte, v tem kratkem obdobju, odkar je nastopil funkcijo novi župan in pa jaz sem v bistvu v funkciji podžupana dober mesec, nikakor nismo razmišljali o kakršnemkoli krčenju sredstev ali programa ali karkoli. Tudi ne o nekem groznem širjenju. Vemo pa, da je pred kratkim bila tu konferenca predstavnikov mest glasnikov miru, da je bila izpeljana na nivoju,
da je vse, mislim, da potekalo tako, kot mora biti in da se to poslanstvo nadaljuje. Seveda, v nadaljevanju, v prihodnosti bomo o tej logoriki in pa priložnosti še razpravljali in pa se tudi odločili. Doktor Kovač, vi ste nekje zapisali, pa bom kar prebrala, da navidezno ekonomija in kultura pripadata ločenim sferam človeškega dojemanja in da nam zgodovina nasprotno razkriva nekaj prodornih obdobij, ko je ekonomski razvoj pospeševal kulturno emancipacijo in ko kulturni razcvet na drugi strani omogočal gospodarski razvoj. In da je kultura v tržni družbi blago in kapital, ter da se dilema lahko razreši s pomočjo njunega partnerstva. Prosim za par besed. So tako lepe besede, da skoraj nekaj zadodaj. Pa kljub temu lahko poskušam. Prosim. Vete, gre preprosto za neko sosledje, ki se je v zgodovini zelo dobro pokazalo. Če bi danes pogledali, na kakšen način se je razcvetala recimo renesančna Italija, če bi pogledali, zakaj je recimo nizozemsko, holandsko slikarstvo v bistvu pomenilo v nekem danem trenutku pravi razvojni sunek recimo za te dano recimo zelo močno ekonomsko, politično vlogo recimo Nizozemske ali Holandije. Potem pridemo do spoznanja, da je kultura v ekonomski zgodovini pravzaprav igrala neko zelo, zelo pomembno vlogo. In kadar pride do tega sosede, da znamo v kulturi prepoznati pravzaprav nek ustvarjalni, pa hkrati tudi produktivni faktor, potem dobimo nek zelo pomemben milje, kjer se v mnogočem tudi drugi proizvodni faktori hitreje znajde. No, to je ta osnovna misel, ne, ki nam v bistvu daje spodbudo. Pogledajte, vi ste v letošnjem letu sestavni del nekega mozaika Evropske prestolnice kulture, ki ima ravno tako neko temeljno idejo, ne, da bi poleg seveda tako imenovanega kulturnega povezovanja ali dajanja recimo neke osnovne kulturne skupne evropske identitete, to je konec koncu bila temeljna ideja, vi se, da je od tiste prvotne ideje recimo vendarle zdaj v zadnjih 10 letih smo dobili tudi te takvane dvojčke, ne, se pravi stara, nova, Evropa in tako dalje, da je to pravzaprav neko izhodišče ne samo za to, če hočete, kulturno povezovanje, ampak da smo mi takrat tudi v pripravi EPK-ja mislili, da bi v tem policentričnem konceptu pravzaprav ravno izkoristili kulturo kot pravzaprav nek osnovni vzvod tudi za razvoj recimo te regije, ki je recimo na nek način, ne, se je zelo takrat, se je žogalo med Ljubljano in Mariborom in potem je Maribor pravzaprav zmagal ne zaradi Maribora, temveč tudi predvsem zaradi dobrega koncepta in koncept je bil povezovan. Ne. Zdaj, kaj pravzaprav to pomeni? To pomeni, da mi moramo kakršnekoli to vrstne pobude strani kulture pravzaprav razumeti kot identitetni kapital. Ne. Glede, mi danes govorimo o različnih vrstah kapitala, ekonomisti smo bolj ali manj suženi pravzaprav ekonomsko-finančnih vidikov, ampak obstajajo tudi drugi kapitali, ki so enako pomembni in ki zdaj tudi ob tej krizi pridobivajo na veljavi. No, en izmed takšnih je socialni kapital, se pravi kapital povezovanja ali naziv. Ne, ali potem imamo recimo skladni identitetni kapital, ki ima celo neko navidezno trženjsko funkcijo, kaj ti išče in hoče ponuditi neko različnost, neko konkurenčno prednost. In vaš identitetni kapital je ravno to, da ste z neko tradicijo vstopa pravzaprav v to mirovno gibanje daleč nekaj desetletij pred tem pravzaprav začeli graditi neko identiteto Slovengradca pravzaprav v nekem širšem prostoru, najprej slovenskem, takrat jugoslovanskem. Jugoslavija, veste, da je imela takrat pravzaprav tudi zelo močan pravzaprav vpliv v gibanju neuvrščenih in tudi sicer recimo v svetu, tako da to je bil nek začetek, se mi zdi, da predstavlja zelo pomembno osnovo, na katerem bi seveda veljalo graditi. Mir je nasplošno, kot veste, neka vrednota, ki je v samem izhodišču povezovalna. Ne samo, da so Združeni narodi v bistvu postavljeni v teh okvirih
Evropska unija je pravzaprav začela svoj pohod v 50-ih letih v teh okvirih in tukaj pravzaprav ne morete grešiti. Ne? Tako da se mi zdi, da je v samem izhodišču ideja pravzaprav sijajna, zdaj samo zato, kako jo znamo kasneje spretno izrabiti. Ne? In če se zdaj še malce, še eno zgodovinsko paralelo postavim, ko se je v 20-ih letih, 20. stoletja začela rojevati tako nana menedžerska teorija oziroma praksa, njen temeljni zametek nastane pri Masari, ko je pravzaprav šlo za mestni menedžment, se pravi menedžerska teorija. Peter Drucker, ki o tem zelo jasno govori, ne, kot en izmed dojenov, izhaja v osnovi pravzaprav iz upravljanja in vodenja mest. Ne. Tukaj so se mojstrili pravzaprav, ali tukaj se je v osnovi postavljala tista temelja ideja. In če danes mi pravzaprav pravimo, da imamo na eni strani osnovo v kulturi, ki nam daje teme za identitetni kapital, to nam omogoča pravzaprav neko izgradnjo, če hočete, nekih konkurenčnih prednosti, ki jih Slovenj Gradec kot mesto ima, potem rabimo še nekaj drugega, kako bomo to pametno izrabili. In to je tisto drugo izhodišče, za katero sem seveda skušal vam pokazati, to je menedžerski pristop, se pravi, mi zdaj moramo seveda k temu pristopiti na takšen način, da bomo iz tega izpeljali projekt, ki bo mogoče upet v strateški razvoj mesta, ki bo hkrati v bistvu voden kot nek uspešen projekt in dati seveda neke nove vsebine, neke nove produkte, če se izrazim zelo ekonomistično, ki bodo to vsebino, ki je dobro zastavljena, ki ima, to je ta identitetni kapital, da ga bo se postavili v takšen okvir, da bo seveda nosil nek temeljni donos, zopet govorim izrazito v ekonomističnem jeziku, zato da bi seveda lahko govorili o kulturnem ali kakšnem koli drugem presežku, ki ga lahko recimo takšen projekt prinese mesto. Mislim, da je sreča za Slovenj Gradec, če smo zdaj v samem izhodišču, da s to tradicijo pravzaprav stopate v ta konkurenčni prostor slovenskih, pa tudi konec koncev svetovnih mest in da seveda na tej osnovi pravzaprav gradite svojo prepoznavnost, vendar je treba vedno znova in znova naponevati z novo vsebino, da se stvar seveda potem lahko na nek način goji, da se potem vsako leto tudi lahko kaj požanje. Ne? Če pa zdaj seveda včasih to pustimo, da te rastline pač krenijo, potem je vedno manj žetve in potem lahko na koncu seveda izgubimo to identiteto, ki smo jo gradili. Gospod predsednik, kako bi torej mednarodna skupnost sprejela Slovenj Gradec, če bi ta ponovno ponudil aktivno, torej podarjam aktivno mironiško politiko, oziroma če lahko povzamem besede dr. Kovača, torej če bi znali spretno izrabiti to idejo, ki jo nekako že imamo zastavljeno? Ja, jaz bi se rad navezal na idejo identitetnega kapitala, ki obstaja v Slovenj Gradcu in bi dopolnil vaš poziv k spretnosti še z enim pozivom, poziv k ustvarjalnosti. In zdaj bi rad seveda povedal, da razumem ta paradoksalni odnos med umetnostjo in identiteto. Ko je profesor Kovač govoril o identitetnem kapitalu v kontekstu renesančne Italije, sem se spomnil, ne, da je družina Medici v Firencah, ne, potrebovala umetnost zato, da je nadgradila svojo finančno identiteto. Oni so takrat že bili bogata družina, bili so bankirji, bili so politično ambiciozni, imeli so politične ambicije v Italiji, Franciji in so z zelo inteligentnim načinom podpore likovni umetnosti zgradili popoln imidž. Temu bi rekli danes, kako celostno podobno, ne? Ampak na svetovni ravni za tisti čas. Ne? Iz tega je šel Michelangelo, iz tega je šla cela vrsta drugih umetniških veličin svojega časa. Pa identitetni kapital je seveda nekaj, kar zahteva vlaganje, kar zahteva veliko ambicije. Zahteva veliko ambiciozno, če se zgledujemo po nekem takem svetovno pomembnem primeru. Slovenj Gradec je to svojo ambiciozno že izkazal. Če pogledamo te fotografije, tukaj vidimo, kako je svojo umetniško potenco in sposobnost organiziranja umetnosti v tistih časih, ki niso bili lahki, gospod Pečko bo vedel, takrat svoboda izražanja ni bila neka
dobrina, ki se je dalo takole veliko zajemati brez težav. Ne, je bilo neko drugo obdobje. Ampak našla se je povezava med umetniško ustvarjalnostjo in identitetno potrebo in identitetno idejo. In tu se je Slovenj Gradec sijajno definiral. Jaz sem bil zraven takrat, ko je Perez de Cuellar, takratni generalni sekretar, prišel v Slovenijo in je bil tudi tukaj. Ne. Bil sem recimo večkrat, ko sem kasneje delal v Združenih narodih, opozorjen na eno tako majhno epizodo, kako so Perez de Cuellarju, generalnemu sekretarju, podarili eno tisnikarjevo sliko. Ne, tisnikar, kot veste, je človek zelo raznovrstnega izražanja. Ne, in najprej je nek diplomat mislil, da bi dal generalnemu sekretarju sliko neke take katastrofičnosti, neke atomske gobe ali nečesa tajega. Ne. Vse so o tem malo pogovarjali, so rekli, ne, mir se na druge načine simbolizira. Pa so se zmenili, da bo mir najbolj lepo simboliziran v pisarni generalnega sekretarja, če tu tisnikarjeva slika moža, ki pije pivo iz vrčka. Ne, pazite, spet smo pri ustvarjalnosti, pri izvirnosti, pri neki... A veste, ta identitetna potreba obstaja tudi v Združenih narodih in seveda zdaj te identitetni potrebi nekako ustreči in jo izkoristiti za umetniško kreativnost, to zahteva domišljijo, zahteva znanje, zahteva iznajdljivost, veliko dela, veliko vsega tega je treba. Zdaj, če gremo v tistih časov še malo naprej, ne, kako se slovenska lastna umetniška ustvarjalnost danes znajde v raznih okoljih? Jaz o tem seveda ne vem dovolj, ne bi rad rekel, da vem, kako se to naredi reprezentativno. Ampak bil sem večkrat na razstavi, ki jo je v New Yorku imela Marjetica Potrč. Ne vem, če kdaj je razstavljala tudi v Slovenj Gradcu. Verjamem, da je. Ne? Marjetica Potrč je našla en izredno zanimiv zorni kot umetniške ustvarjalnosti, povezovanja različnih navidezno nezdružljivih stvari, urbanega bivanja, družbene kritike, estetskega učinka. Ona znala to na nek način narediti, ki je prevzel New York takrat. Ona je razstavljala v eni galeriji, ki ni bila med najbolj elitnimi galerijami, ampak je potegnila za sabo vse, dobila potem Guggenheimovo nagrado in tako dalje. Zdaj, vi potrebujete tudi dobro umetniško ustvarjalnost, ne, tako, ki sama zase potegne naprej. No, zdaj, ker sem že malo dolg, ne, in sem povedal nekaj teh stvari iz zgodovine in iz svoje izkušnje, bi dodal še eno, ki je čisto neposredna. Jaz sem pokrovitelj Maribora kot Evropske prestolnice kulture v vlogi predsednika republike. In sem vedno z velikim navdušenjem šel v Maribor in na druge lokacije, kjer se to dogaja. Sem tudi povedal, Slovenija nima samo ene prestolnice v tem času. Ljubljana je seveda njena politična in administrativno glavno mesto. Ampak je Maribor tudi glavno mesto. Evropsko, kulturno glavno mesto. Jaz Slovenj Gradec del tega koncepta kulturne prestolnice. Ne? Sjajno je to. In prejšnji petek sem bil v Mariboru, ko so tam odprli center alternativnih in avtonomnih produkcij, CAAP, na kratko CAP. Ne? Tam je seveda videti, kako zgleda dan danes kultura, ki je umetnost in še marsikaj zraven umetnosti. Ne? In seveda je, kaj je kultura? Kultura je način življenja. Kultura je način življenja kot napredka, kot dvigovanja človeka. In seveda v enem takem okolju, ki je doživelo tako tragedijo, kot je bil propad mariborske industrije, je to tudi vitalna potreba. Ne, to moramo razumeti dramatičnost te situacije Maribora in seveda cele Slovenije na nek način. Mi smo iz te industrijske faze prešli v postindustrijsko fazo navidezno kar v redu in v primerjavi z mnogimi drugimi državami dobro, ampak nismo šli brez dramatične izkušnje, travmatične za mnoge ljudi in tako naprej. Zdaj seveda treba iskati nove vzorce bivanja. In teh novih vzorcev bivanja, tu pridemo do tega, o čemer govori profesor Kovač, za današnji čas. Ne. Management razvoja, ne, urban razvoj, recimo regionalni razvoj, zahteva kulturno vsebino in kulturne definicije bivanja za naprej. To je absolutno nujno. To v Sloveniji je vitalnega pomena, zato je za nas kultura še naprej ključno vprašanje razvoja. To ni samo vprašanje estetskega užitka ali pa neke estetske, estetskih kriterijev. Ne? To je vprašanje kreativnosti, ustvarjalnosti našega
našega razvojnega potencijala, naše prihodnosti. To je resnično izredno pomembno za nas. In zdaj, kako naj se to povezuje z idejo miru? Vi imate tukaj eno bazo. Ne? To je ideja miru, slovengradelsko glasnik miru, iz tega izhaja seveda eno mreženje, network, ne? Tu ste imeli konferenco, verjetno je po internetu teh kontaktov še več. In zdaj bi bilo zanimivo videti, kaj vse ti kontakti izkazujejo. Ker, veste, danes je mir drugače definiran kot v preteklosti. Mir namreč ni samo odsotnost vojne. Ne, mislim, mi v Evropi imamo zdaj odsotnost vojne, to na Balkanu seveda ne velja čisto tako, ker smo imeli vojno tu prav blizu, prav nedavno in tudi seveda Slovenija je bila za eno obdobje zajeta za vojno in zato mi razumemo mir v tem čisto elementarnem smislu. Vprašanje je, kako definiramo poslanstvo miru v tu in zdaj, v Evropi tu in v svetu tu in zdaj. Tu se stvari več čas spreminjajo, ne? In seveda Združeni narodi tudi niso več isto, kot so bili leta 1945 ali pa leta 1979 ali takrat, ne vem, 79, mislim, je bil Perez de Cuellar, ne? Ali tam nekje v 70-ih letih se spominjajo. Prosim? 89. Ja. Še ne? Ne, prej. Smo dobili naziv. Že prej je bil. Ma ne, gledajte, jaz sem na mednarodni konferenci slišal za Slovengradec, ne da bi za to spraševal. Veste, to ime je bilo znano že v 70-ih letih. To sploh ni vprašanje. Ne? Tukaj je v tistem času seveda se ta ideja že dobro prijela. Ampak seveda, kaj je mir danes? Kaj pojmujemo kot mir, ki presega odsotnost vojne? Sem danes recimo bral en članek v Financial Timesu o nedavnem sestanku ASEANA, kjer je bil predsednik Obama, kjer se je govorilo o nekih novih napetostih v Južnem Kitajskem morju in stvareh, ki nastajajo v jugovzhodni Aziji. Ne, v času, ko je bil Slovengradec glasnik miru, je bila v Vietnamu vojna. Jugovzhodna Azija bila v plamenih. Ne, Kambodža, Laos in Vietnam zlasti. Ne. Takrat je bilo prizadevanje za mir nekaj drugega. Takrat je bilo treba ustavljati vojne. Danes, veste, je vojn manj kot nekoč. Ne? In mir kot odsotnost vojne ne zadošča. Zdaj treba dajati nove vsebine, nove definicije. Papež, Janez, pravzaprav že Pavel VI, je napisal Development is a new name for peace. To je taka parola, ki je on v encikliki Populorum Progressio razglasil. Ne? Zdaj, to je tudi samo ena zelo abstraktna misel, ki ne pove zelo veliko. Ampak mi smo danes tu, zdaj že očitno postavim predolg, ne? Ko moramo recimo kritično, ustvarjalno razmišljati o novih vsebinah, o novih, rekel, tudi provokacijah. Zdaj, delo Marjetice Potrč je provokacija, umetnost je vedno tudi provokacija, umetnost je vedno tudi kritika, umetnost je vedno priložnost, da se staro kritizira in novo nekako nakaže. Ne? In zdaj seveda bi bilo dobro videti, in zdaj jaz nažalost ne poznam dovolj dobro sedanjih programov, da bi videl, kakšne vrste magnetizem kritike vsebujejo, kaj se lahko od njih pričakuje. Ne? Tu ste ljudje, ki več veste o temi. No, jaz bom zdaj končal res, ker sem se že malo zaklepetal, ne? Pa vas bom prosil, da poveste, ne? Kako vi vidite umetnost kot provokacijo, umetnost kot vsebino kulture, umetnost kot tisto kulturno vsebino, ki nakazuje smer razvoja in končno, ki definira resnično vsebino miru. Tu moramo najti ene dobre odgovore, da bomo videli, kako potem uporabiti network, ki ga že imate, kako uporabiti državo, ki je že tu, pa ki je nekako uspavana in nekako, rekel bi, lena v tem pogledu. Ne? Slovenija se dosti krat ne čuti kot subjekt Evrope ali pa del sveta. Ne? Nekako smo se precej zaprli vase, nekako se kvarjamo s tem, kaj moramo s sabo narediti. Ne razmišljamo o tem, da smo tudi del sveta. Ne? In zato sem jaz pozdravil možnost, da imamo sploh ta sestanek, ne? In se pogovarjamo in evo, upam, da boste razložili, kaj nameravate. V tem trenutku bi seveda pozvala tudi obiskovalce, da sodelujete z vprašanji, z idejami, z impulzi. Še prej pa, gospod Vodi, vas kot kulturpolitičnega aktivista, kako torej vidite te filantropične oziroma človekoljubne nazive nasploh? No, kako vidim te, jaz mislim, moji predgovorniki so to zelo lepo pojasnili. Kaj jaz želim povedati prej, da sploh izražam se, jaz živim le 3 leta v Sloveniji in nažalost primerno je še vedno moja slovenščina
Mislim, upam, da sem razumljiv, ampak oprostite me, malenkosti gramatikalne težave. Menim zelo lepo, gospod predsednik, kaj ste rekli, Marjeta Potrč. Je zelo, zelo zanimivo primer, ki govorimo o angažiran, angažirana umetnica. In ste rekli tudi, da je mala galerija v New Yorku bila ne tako poznana, pa je... Postala center kulturnega dogajanja New Yorka v tistem času, ko je ona tam razstavljala. In to mislim, to kaže tudi, kakaj potreba pravzaprav ljudi imajo tudi imeti take res pomembne vprašanje. Ja. In kako take vprašanje pravzaprav pomagajo človek se razviti, če... Če vzame, vi ste iskali nekaj, ena formula, kako, mogoče se bi lahko rekel, ena socialna angažirana umetnost danes, ja, lahko postane kultura jutri. Uh-huh. Mislim, en umetnik, poznam umetnik Joseph Beuys, je enkrat rekel, če nimamo aktivno in angažiran kulturo, čez tisoč let človek ne bo več obstal, mislim, ker se ne razvija. Seveda. Mi danes imamo dosti krat, govorimo o učinkovitost, take besede, ja. Vi ste rekli tudi development. Development je ena zelo lepa beseda, ampak se danes uporabljamo development, profesor Kovač, je vredo Kovač ali Kovač? Ne, pri meni je bolj čisto. Ohranil bom svojo identiteto, ne glede na to, kako boste to izgledali. Tako je. Ne glede, kaj se vam bo zgodilo. Ne, pa development je dosti krat videno tudi danes, mi govorimo samo o ekonomsko razvoju. Seveda. In iskreno rečeno, če gledamo produkcije in tako dalje, mislim, težko bo Evropa znala konkurirati za tiste Azija, etc. Mislim, torej, kaj po mojem bi mogli poskusiti, to smo tudi v Slovenga, če se o tem imamo nazaj, humanističen se razviti. Ja. Mislim, to je to, kar mi pravzaprav bi znali mogoče dati celotnem svetu. In zdaj vi ste tudi, gospod predsednik, rekli ena stvar. Slovenija, mislim, država bi lahko imela nekaj iz Slovengrad in po mojem to je ena igra, ki bi moglo skup igrati. Mi vidimo ena centralizacija v Sloveniji iz samostojna, velik se koncentrira v Ljubljani, periferija je, velik Slovenija je periferija Ljubljana, pravzaprav, pardon, ki tak karikiram to. In, ampak, če gledamo, ker Slovengrad ima ta tradicija in bi pravzaprav aktivno sledila tem poskus ustanoviti med narodnega dialoga, pravzaprav nekaj, ki vidimo vse posod, je res en problem danes, mislim, vidimo Sirija, mislim, zdaj se govorimo od ostre bombe. Ja, to je potrebno. Mislim, imamo en problem, ki se ne govori. Ahmadinejad, Iran. Mislim, ni rešitve, da recimo, prosim, daleč od nas. Mislim, ker ta svet, ki živijo, je ena kugla. Mislim, ne moremo zdaj reči, da te dodelje za te, ki so ne nočemo, in te dodelje tisti, ki smo skupaj. Torej, in ta funkcija, po mojem, je imela Slovenija za preteklost, ker je praktično kreirala tudi za delegacije, mednarodne delegacije, pogostila pod pokroviteljstvom kultura, ki si imel praktično en izgovor na nek način, da se srečaš, brez da takoj postaneš, mislim, ne vem, jaz sem se vedno predstavljal Rusi in Američani, ki se srečajo, ne vem, v Frankfurt, v letališče takrat, bi bilo nemogoče. V ena razstava, kot pokroviteljstvo Združene narode, se bi lahko delegacija osebe iz enem in drugem svetu pred ena slika postavljali, bi se pogovarjali kaj in kako, brez da bi bilo to tako je ena velika zgodba odzadaj. In zdaj, pardon, zdaj pridem nazaj v vprašanje intelektualni svet. Jaz mislim, se vidi tudi, ker se imamo taki tema, imamo tu eminentni gosti tudi, jaz sem zdaj živim za Vengrad, torej itak, ni težko, da se pride. Ampak se vidi, če se spodbuja v te smer, so pripravljeni ja sodelovati. Jaz mislim, samo kaj za Slovengrad in mi Slovengradčani moramo verodostojno, dosledno tudi
verjeti in iti neka pot in vabiti, mislim, vabiti in biti impulze dati, no? Biti nemirni motor in pol, jaz verjamem, od te, ki jaz poznam, bi rekel, približno vsi bi se ozvali nekaj vabilo, če gre za filantropske, humanistične stvari in z veseljem, no, vidim tudi, eksakto sem prej rekel, vi dva ste prišli, ste se odzvali, zaradi tega verjamem, da je nekaj zelo pozitivnega in kaj je vredno diskutirati. Ekonomski efekt, dr. Kovač, recimo hipotetično govoriva, če se naša galerija, torej Koroška galerija likovnih umetnosti, ponovno angažira za neposredno okolje, kako vidite? Ja, gledajte, ekonomski učinki so, zdaj gledamo posebno ekonomistično, odvisno od tega, kaj prodajamo. Potem šele, kako prodajamo in kdo bo kaj kupil. Ne? Tako da je, če zdaj mogoče malce nadaljujem, ne, tam, kjer sta moja dva kolega končala. Ne? Gledajte, dokud tukaj je rekel, ustvarjalnost, kreativnost. Mislim, da je to pravzaprav temelj. Pogledajte, vi se lahko na nek način v tem globalnem svetu znajdete s tem, v tem, da na eni strani prihajate noter z neko tradicijo in z neko zgodovino, ki je izjemno dragocena. Krati pa morate izkoristiti pravzaprav neko majhnost in neko ustvarjalnost v smislu nekega gverilskega koncepta. Se pravi, mi moramo biti preprosto provokativni. Ne? Tudi ta beseda je bila danes tukaj že uporabljena. Provokacija pomeni, da ste krati ustvarjalni, da ste krati različni. Vse, ko sem rekel, ali pa ko smo uporabljali besedo identitetni kapital, vsak tukaj, ki tukaj danes sedi, ne, ima seveda jasno, smo si med sabo strašansko podobni, morda bolj kot si mislimo, pa smo krati fantastično različni, kajti to je, identiteta je ravno različnost na skupnih osnovah. In mi moramo pravzaprav najti neko različnost in neko provokativnost v te različnosti. In tako imena majhna mesta, ki celo niso obremenjene, jaz bi rekel, veste, ne glede na to, da je Slovenija majhna, pa čutimo, ne, te silne periferne, polperiferne in centralne težave in težne in tako dalje, ne. Celo to je lahko prednost. Ne? Zdaj, neobremenjeno. Ne? Kaj in na kakšen način pravzaprav pristopiti k temu? Ne? Zdaj, vi imate, po mojem mnenju, vse osnove. Imate inštitucijo. Imate torej neko kulturno dediščino, ki jo vlečete seveda s seboj. Rabite pa zdaj na tej osnovi neke kreativne projekte, ki bi bili preprosto provokativni. Kako to organiziramo? Ne? Danes tukaj se pravi, sem bil zelo vesel, ko sem videl tamega svojega študenta, ne, lušnega izpred nekaj let, pa še nekaj mladih, najbrž pa še več bi jih mogli biti. Skratka, provokacija se začenja lahko zdaj na eni strani, da znamo medgeneracijsko poiskati stvari. Ustvarjalnost v mnogočem in kreativnost in, če hočete, ta pogum, ki je v nečem novem, to je običajno pri mladih ljudeh. Se pravi, skušajmo najprej privabiti mlade. Dajmo jim možnost, da se prvo na tem področju tukaj lahko izkažejo. Potem dajmo te ideje ne, na nek način postaviti v okvir nekih relativno osmišljenih produktov. Ne, govorim o malo v ekonomističnem jeziku. Ne. Zato, da pridemo do tega, da v okviru nekega temeljnega jedra imamo 2, 3, 4, 5 dejavnosti, ki so v bistvu prepoznavne, ki so v bistvu tako na nek način provokativne, da so zanimive. In potem s tem, z nekim skupnim imenovalcem, stopamo v pravzaprav širši slovenski, evropski in svetovni prostor. Imamo mrežo, imamo tisto, kar vlagamo pravzaprav v to in moramo imeti seveda neke, zopet govorim, produkte na osnovi katerih stvari lahko peljamo. In mislim, da je to, veste, to je nek preprosto izmerko menedžerski projekt. Ne? Zato, da vi lahko menedžerski projekt speljete, morate imeti neko kulturno podjetniško skupino, ne? Ki je tukaj pravzaprav zbrana okoli tega, da želi nekaj narediti in to osnovo, ki je dana in to željo, da imate konsens mesta, da seveda to počnete, skušate začeti izkoriščati.
In ko pridemo z nekimi brainstormingi, z nekim strateškim pristopom do torej nekih, da tako rečem, produktov, jih skušamo med sabo povezati in jim dati pravzaprav nek marketinški zagon. In na podlagi tega se potem postopoma iz leta v leto, iz dogodka v dogodek, gradi neka, seveda, neka celota. Ne? In to je običajno nek postopek, ki vam potem omogoča, da seveda iz nekih ad hoc akcij ne, delate pravzaprav neko celoto. Ne? In mislim, da to, kar nam manjka, ne, je na eni strani pravzaprav ta izhodiščna moč, pogum, ne, zato da se spozor teh stvari sploh lotimo. No, to je ena stvar, ampak mislim, da bi to morda še imeli, ampak tam, ker nam pa ponavadi zmanjka, zlasti na kulturnem področju, je pravzaprav naša stopnja organiziranosti oziroma menedžerskega znanja, da z nekim projektnim, strateškim pristopom znamo te zadeve izpeljati. To je pa, veste, po svoje tehnično vprašanje in je samo stvar na nek način nekega neko organiziranega pristopa in neko privabljena nekega znanja na tem področju. Zdaj, kulturnega menedžmenta v Sloveniji sicer ni veliko, ampak tisto, kar pa imamo, imamo pa nekaj izvrstnih kulturnih menedžerjev, ki smo pravzaprav v relativno slabih pogojih. Ne? Brez, ne? Mi smo zdaj, mimo glede, recimo z Medičici in tako naprej omenili, ne? Kako sijajno seveda, če imate kapital in če kapital prepoznava, ne? V umetnosti seveda svojo identiteto, potem smo na konju. Ne? Ampak jasno, zato je tako malo teh svetlih trenutkov v ekonomski zgodovini, ne? Ker je bilo teh prosvetljenih pravzaprav nosilcev oblasti in finančne moči relativno malo, pa tako sistematičnih, ne? Ker veste tudi v ozadju potem, nikoli se ne bi renesančna Italija zgodila, nikoli se ne bi holandsko zlato obdobje zgodilo, če v ozadju ne bi bila potem druga civilna sfera, ki se je fantastično organizirala. Michelangelo, veste, je podpisoval zelo natančno strukturirane pogodbe, njegov umetniški status je bil profiliran v cehu. On je imel, in še ne trije so bili, ki so imeli ekskluzivno pravico, da je lahko sklepal samostojno pogodbo. Vsi ostali so imeli seveda pogodbe, ki so šle potem na šole, kajti če ste videli, seveda videli, kako in na kakšen način smo kar nenadoma sredi neke Italije dobili kar nenadoma v nekem obdobju na stotine slikarjev. Veste, to ni bilo neko, to ni bil nek božji dar, ki je nekdo sejal pravzaprav neke talente, ne? Ampak je bila stvar zelo dobro organizirana. In samo rezultat tega, da smo imeli finančne vire, da smo imeli dobro organizacijo, je potem rodil nek skupni rezultat, ki se mu še danes pravzaprav čudimo, kako sijajen je bil. Ne? No vidite, to je v bistvu nekaj takšnih zgodovinskih primerov, ki jih zdaj tukaj posredujem bolj zaradi tega, da razmišljamo, da znamo razmišljati v nekih strukturnih vzorcih. Ne? Mi moramo vedeti torej, da potrebujemo zelo podjetniško neko ekipo, da moramo tej ekipi dati seveda predvsem najprej kreativnost, da moramo priti do nekih recimo produktov, da jih moramo znati zvezati v nek relativno koherenten venec pravzaprav celotne ponudbe in da potem to tržimo in da seveda za samo produkcijo iz leta v leto potrjujemo neko zelo osmišljeno idejo in ko to počnemo, se nam seveda ta identiteta in tudi privlačnost drugih za sodelovanje, med drugim tudi kapitala, ki seveda potem znotraj tega vidi smisel to vrstnega sodelovanja, se potem to samo po sebi začenja valiti v pozitivno smer. Ne? Tako da ekonomija ima pravzaprav neko pozitivno konotacijo, pa podjetništvo na splošno. To je lahko igra s tako imenovano pozitivno soto. Se pravi, vsi nekaj dodano in potem je seveda v naslednjem krogu jasno ta kup še večji, ker je preprosto vse gre v pozitivno, kreativno smer. Jasno, mi smo zdaj nekoliko, vidite, v kriznem obdobju v neki drugi negativni spirali, kakor naredimo je narobe in potem gremo samo še navzdol. Se pravi, ta pozitivna zgodba je tukaj in umetnost in kultura pravzaprav po svojem značaju, po svojem karakterju to pozitivnost nosi seboj. Treba je samo prepoznati, dati priložnost, napolnite se pravom z to kreacijo, zlasti pokličite mlade, premalo jih je danes, mimo glede tukaj, in potem dobite pravzaprav v sosledju medgeneracijskega sodelovanja, dobite pravzaprav nek človeški kapital,
ki daje svojo kreativnost in to kreativnost potem je tehnično vprašanje, kako jo znamo pravzaprav poslovno osmisliti za to, da prinaša pravzaprav tiste pričakovane koristi, zdaj zopet v najširšem možnem pomenu, kar pač je naša najbolj izhodiščna želja. Hvala. Če lahko en trenutek? Ja, prosim, prosim. Lahko nekaj, vidim, zelo lepo ste celotno sliko po mojem risali, samo jaz menim, da Slovengrad, tisti, ste rekli, gverilja, projekte, mladi, provocirane, to vse štima, no? Ampak zdaj smo, imamo ena tradicija, na kakšen lahko se gradi to. Torej, če gledamo tiste identitete, ki pol se v tistem proces se razvija, in je privlačna in potem se pridejo te ekonomske posledice, bi pravzaprav, zakaj bi mogli mi spet ponovno, mislim, mi imamo eno institucijo, ki je po mojem znanju največja galerijska površina v celotno Slovenijo še danes. Mi imamo profesor Pečko tu, drago primar Pleževčnik sem Nidovo in Turičnik, ki so desetletja veliko delali, dokler da so sploh dobili 89 pol ta naziv. Zdaj imamo pravzaprav, sploh se ne, mislim, mladi se strinjam, absolutno, gledamo, moje prepričanje je vedno bil, usmerimo ta galerija, naredim primer, Muzejo socialna estetika ali Centrum za družbeno angažirano umetnost, institucije, ki v celotnem svet ne obstajajo, torej pridemo takoj tam, kjer smo rekli, moramo zasediti nekaj niša, nekaj vakuum, torej imamo tudi tista medijska pozornost, bolj enostavno privlačamo, torej dobimo širše publikum kot samo neposredni obiski in s tem pol seveda posledično obiski in en promet, tudi kaj se tiče obiskovalci. In ne, sploh ne potrebujemo tak gerilsko začnet, ker se gledamo ta društvo, ki smo zdaj, konc 2009 se to nastalo, vi ste imenovali CAP, tista alternativna produkcija. Tu jaz bom rade volje bom poslal, mislim, to smo 30-40 ljudi so tu, to je bilo ena veterinarska postaja, je bilo nič, smo dobili zastojen od občine, prostori, odlično, smo to belili, zidari, prostovoljstvo podira zidove, smo to imenovali, pol leta smo delali, ko vidite, ki je povezan, so obvezani slike, to so bili ogrevanje stara, smo rori naredili zdaj na en princip, kak lahko obešamo sploh slike. Torej, mislim, to, ki vi, profesor Kovač, ste rekli, se je poskusil, ampak jaz menim, da je škoda, da moramo iz nič spet začneti v enem kraju kot to. Ker pravzaprav smo še naprej. Absolutno. In mislim, jaz me prišel te dva primeri, zdaj recimo, najbolj očitno je Davos, gledamo. Davos je pravzaprav en mali kraj. Jaz sem ni star dovolj, da bi lahko rekel, kak je izgledal prej, ampak dosti ljudi vejo, ki je to bil nič, ena kmetija lahko rečimo. Danes je eno od, ne vem, mislim, najbolj priljubljeni in tu moram reči, to je tista situacija. Pojs, gospod predsednik, Marjeti Zapetrč, mislim, gledamo zdaj umetniška produkcija zadnji 5-10 let. Recimo, igramo za idejo, da se naredi Centrum za družbeno angažirano umetnost. Zdaj seveda se moramo vprašavati, kaj lahko se kaže v takšna institucija. Imamo sploh nekaj zapolniti program. Imamo Potrč en primer, odlično, družbena angažirana tematika v umetniška produkcija vedno več. Torej praktično sigurno in tematike imamo dovolj krize, imamo dovolj tematike, kapitalizem, ni kapitalizem, socializem, ni socializem, vojna tam, levo desno, konzumizem, mislim, imamo take tematike, da. In torej, zanimivega zakazati bi imeli. Tretja točka je, če gledamo, kdo so bili pioniri to vrstno umetnost, angažirana umetnost, moramo pravzaprav gledati 60-ega, 70-ega let. Takrat, ki je bil cela družba zelo angažirana, mislim, tudi filozofi, etc. Mislim, je bil ena med najbolj mogoče močna čas, kaj se tiče družbeni identiteto tudi, zavedanje. In te ljudi so bolj ali manj 50 let se borili, so praktično bili tudi na nek način postavljeni tam, ki v
no, kaj lahko rečem, nekaj ne spoznavni prostori, niso nujno v MoMA prišli v tiste najbolj pomembne institucije, ampak se danes še borijo pravzaprav delno. Te ljudi bi, če bi se taka ena institucija ustanovila, sigurno bi bile veseli sodelovati tudi in so danes tak stari, ki verjetno bi tudi rade volje nekaj deli podarili, ker vidijo mogoče preživi nekaj od tega trud, ki jaz sem cel življenje investiral. Torej, bi imeli še en drug efekt, bi imeli še stara generacija izkušnje, torej res ena umetniška zgodovina, ki pravzaprav ta novi ne bi mogli več narediti isto, ki so naredili še 30 let nazaj, ampak bi imeli tudi en generacijski dialog, bi imeli verjetno dopolnili tudi na obstoječo zbirko tak in dali tudi zbirko identiteto, kaj bi posledično pomenil, ker tudi zbirka lahko dela za drugimi institucijami v svetu povezovalno. Tako da jaz mislim zelo lepo, cela struktura ste vi pojasnili, ampak za Slovengrad menim, da sploh ni potreben tak bazilarno začne, da pa menim, da se res lahko še skočimo takoj spet tam in ne rabimo več 20, 30, 50 let, da se doseže to, a pa verjetno bi to in verjetno bi tudi mednarodna skupnost bil vesel takega institucija. In še ena stvar bi rad dodal, kaj ste vi rekel. Mislim, jaz imam vedno občutek, danes se počakujem, ne vem, dobim en, zdaj se rekli, novo župan. Mislim, se dobijem župan in se misli, potem naslednji dan se zbudiš in se je super lepo. Mislim, jaz imam občutek, ljudi nima dosti krat ta potrpljenje, ki pravzaprav življenje zahteva od vsakem od nas, jaz menim. In take stvari, seveda, zdaj, jutri se odločimo, to naredimo, ne pomeni, da naslednji mesec bomo tu imeli Davos. Ampak, ja, in verjamem tudi, da ena galerija sama ne bo mogla nič spremeniti. Jaz menim, da to je ena prepričanja, ki mora priti mogoče tudi v prve vrste občinskih in upravnih uslužbencev, ki so na nek način vodilne pozicije v enem kraju. In da oni res, mislim, da se zavedamo, to ste vi, gospod predsednik, rekli, tiste majhnost, ki čutimo včasih, ki se zavedamo, majhnost je ni ena slabost, no? Majhnost je dan danes ena prednost, fleksibilnost pomeni to tudi, in da se zavedaš, da za svojem malem lahko veliko prispevaš. Kaj bi povedali recimo na vse te ideje? Ja. No, jaz mislim, da med obema predgovornikova ni kontradikcije, ne? Ker gre za to. Mi imamo, to bi rad pojasnil, ne? Mi imamo tukaj eno izkušnjo, imamo institucijo, imamo infrastrukturo in jaz bi zelo rad slišal nadaljevanju razprave, recimo gospoda Draga Pečka, ne, ker je opravljal to funkcijo kulturnega menedžmenta skozi desetletja in to zelo uspešno. Ne. Kaj ta izkušnja pripoveduje za današnji čas? To je dobro, da vemo, ker to izkušnjo imamo in jo moramo znati uporabiti za naprej. Zanimalo bi me tudi, kakšna so razmišljanja ob tem networku, ki ga imate. Ne? Vi ste mi zdaj konferenco mest glasnikov miru. Ne? Uh-huh. In bi bilo zanimivo videti, kaj se kaže v teh povezavah, v primerjavah med raznimi mesti miru. Ne? In to bi bile dve temi, ki jih jaz ne morem obravnavati, ampak bi resnično rad slišal, kakšne so slovenje graške izkušnje. Če dovolite, za konec bi rekel še to. Ne? Seveda umetnost je vedno tudi provokativna, ne? In seveda je treba razmišljati v tem smislu o gverilskosti umetniškega izražanja, ker je vedno v tem tudi neko nakazovanje prihodnosti, neka kritika, nekaj, kar seveda da potem ta občutek, ne, gverilskega nastopa pri umetniški novosti. Ne. Moram pa se na koncu še opravičiti, jaz sem prej omenil Pereza de Cuellara in to seveda Perez de Cuellar je bil izvoljen za generalnega sekretara leta 81, to je bilo kasneje. Videl sem tam letnico 1970 in to kaže, da se že v takih letih, da se mi zdijo tista leta nekako vse skupaj blizu. Res pa je, da sem jaz na raznih mednarodnih konferencah slišal zelo pohvalne besede o Slovengradcu in njegovi kreativnosti pa že v 70-ih letih. Ne? In zdaj ne vem, kdaj so prišli formalni nazivi, ampak Slovengradec je bil pojem, kjer se dogaja umetnost in kjer se dogaja
nekaj, kar je za Združene narode zanimivo. Ne? In to so dragocene dediščine, dragoceni kapital. Ne? Kot rečeno, dobro bilo slišati nekaj o tem, kakšen je ta kapital danes in kaj ta današnja komunikacija kaže. Hvala. Torej, profesor Pečko, če vas smem povabiti, samo lepo prosim, če lahko spregovorite na mikrofon tudi zaradi gledalk in gledalcev preko televizije. Hvala. Ja, vam često hvala za povabilo. Da vendar le, morda pred tej prezenci, če lahko rečem, v okrogli mizi tukaj še pridemo mogoče do enega izziva. Hvala, jaz sem zelo, zelo pozorno poslušal ta vprašanja, pa sem odgovore. Gotovo je pa res, da je nekje vojstvo. Vojstvo je največji čudež vojstva, že umetnost pa je vojstvo kot vojstvo. Zdaj, obuditi je treba spomin, ali pa recimo mojo zgodbo, ali pa našo zgodbo, ne samo mojo, da mi je profesor Pregl na Ravo, na Otoku, v zadnjem letniku vprašal, kam pa po študiju. 8 let v Brani, jaz, Gradec. Ja, pa ja ne boste šel tako v periferijo, vidite pa regis Paris, je rekel. Pa periferija, Murska Sobota je bila periferija, veste, za Ljubljano, ceste še niso, komunikacije, mobijali smo imeli, ne. Zdaj, seveda, tu sem dobil eno majhno štipendijo zadnje dve leti, da so me lobirali, veste, lobirali, da sem sem prišel za profesor. Nikoli nisem razmišljal, da bom profesor, nikoli, da bom galerist, kaj še, da bom nekaj menažer, da bom še kaj ven, nikoli. Ampak, ko pa me mediji, veste, tako malo masirajo, kaj vas pa je štimuliralo nazadnje, da ste tukaj se obdržal, štimulacija, veste? A veste, kak odgovor je bil moj? Otroška risba. Neverjetno, ko sem ujel 12 let kot profesor v otroško risbo, to je čudež vseh čudežov, to je enkratna domišljijska otroška risba, pa nikoli več. Tega na akademiji nišče niti definiral, kaj je to ta fantastika. Ko sem to spoznal, sem imel pa veselje. To je bilo zadovoljstvo, kjer se galerija gradila. Zdaj pri galeriji je tako, veste kaj, tujci pa ne vem kdo me sprašujejo, kako pa to mogoče tako majhno mesto, pa to pomeni častna galerija. Me sprašujejo. Moj odgovor je, moram povedati, to je naključje. Naključje je velika stvar, da se v svetu zgodila velika naključja. To ni bilo programirano. Oprostite pa, da bi se nekje vseli, pa dajmo, pa ne dajmo, pa poslušajte. Vedeti je treba, da, če mogoče še prej povem, kaj pomeni Slovenj Gradec. Pa treba tudi to spoznanje. Slovenj Gradec ima, so bili tu Kelti, so bili tu Iliri 3000 let. Tu so bili Rimljani, oprostite tukaj, je bila po kolaciju, tukaj postojanka. Ima 2000 letno in še več tradicijo. Tukaj je bogatstvo naravnega in pa tudi danega. Zdaj to mestno jedlo je po svoje zelo interesantno. Nekjer po Sloveniji nimate take promenadne ladje povezane. Niti, oprostite, rad bi preveril, niti Kamnik, niti Piran, niti Ptuj, kaj še, Škofja Loka nemajo ko široke promenadne, ki je že pred 2000 leti vlada snovala. To pa je monument. No in na to smo, jaz osebno, pa tudi mi smo bili kar pozorni, ali bomo to zdaj zanemarili, ali bomo pa to ugledalo za turizem, za kulturo in tako naprej. In smo obnavljali trikrat, ne, stanovanjska skupnost. Mi nismo občino skolje vlekli za, kaj skup se reče, za kakve vrvi. Zdaj, če bi hotel reči,
recimo, da prekinem še dalj nazaj. Najprej je bila jugoslovanska razstava na temo Birkomanov. To je bil edini klub Združenih narodov Slovenija v Jugoslaviji. Na srednji šoli klub, ampak to je bilo tudi na ključe. In so mene povabili na večerno in na sejo. In me drugi, če bi jaz pristal na to, da bi mladi do 30 let povabili na to temo, jugoslovansko. Saj je bilo odmev, vi poslušali brez krvi, to so bili kvalificirani akademiki. Sveda naslednje leto smo pa, kaj se ima, bil to pogum, kaj razpisali mednarodno. Ampak jaz sem imel pri sebi AIKO, to je mednarodno združenje kritikov, v 100 članski odbor in ponaprej nisem bil sam. To je treba misliti, to je tako veliko organizacije, ne bo en, kar tole še pa nekaj potrebno. Oprostite, šele maja meseca smo mi ugotovili, da se je prijavilo 200 umetnikov 40 držav. Ja, kaj pa zdaj? Kaj pa zdaj? Pa bo mi šota postavili zunaj. Lepo vas prosim, oprostite, gospod podžupan. Župan ni bil najbolj navdušen. Je rekel, veste kaj, ne graditi, veste kaj, če se bo izkazalo, pa pol drugo leto je rekel, pa bi gostilni, pa tam trafiki, pa tam razstavili, pa rajši počak. Ampak naš odbor je rekel, dajmo. Jaz imel pa primarija, kje pa ste vi imeli v Evropi, v svetu, da bo primarij kirurg strnat 10 let predsednik upravnega odbora galerije. Ko je pa on se poslovil, je bil pa ta drugi primarij prišivnik. Je pa se ni trega, pa brez honorarja, ampak prosim, tudi to je nekaj pomembno. So bili humanisti, dosta razgledane, potrdili in tako smo v treh mestih pač to galerijo postavili. Ima 4000 kvadratnih metrov uporabne površine, ne tisto, tako neko stanovanje, veste, da doma zmeriti, ker tudi stene so važne. In metniki imajo fantastično željo razstavljati, ker imate svetlobo iz strehe dol, nima okno in ponaprej. In seveda je čudež, se čudež, da svoj opus vidite, da doma ne more. Zdaj, jaz sem tukaj si zapisal o kapitalu. Kapital. Poslušajte, v Borlu je bilo 2000 delegatov z celega sveta. Od Amerike do Avstralije, pa tudi Shell kompanija iz do Londona. 14 dni smo imeli tam temo mi za mir. Tako kot bi rekel, da so nam malo, kot bi rekel, pre nas se izgledovali. In kad so bile delavnice, je predstavnik Shella Londona šel na kult, rekel, mi ne bomo dajali za vojno denar, ampak za kulturo in umetnost, ker je to edina sila do mir. To povedo. No, da ne rečem, da so še drugi tudi iz Belgije in ponaprej, tako da to mi je skoraj obstalo, veste kaj, malo všeč. Zdaj, gospod Asednik, vi ste prehod rekli, da Združeni narodi niso več to, kar so bili. Ja vem, ampak ko sem pa jaz vprašal, že v pokoju avstrijskega veleposlanika, bil pri meni v Materiju, pa sem ga vprašal, dobro, vi ste 10 let bil v Združenih narodih. Povejte, kaj vi mislite v Združenih narodih. Vedek je mladina pravi, da je to koliko je njagrovski frajn, veste? A veste, kaj je rekel? Niso najboljši, samo boljših ni. Biti pa morajo, ker se vsedejo za mizo, komunikacije, dogovore in tako naprej, biti pa morajo. Sveda. In zdaj sem slišal, da letos po New Yorku je en predstavnik, to ne rekel, to bi sedel. Niso najboljši, samo boljši. Sveda. Vede, mi je bilo všeč. Zdaj poslušajte, v Ljubljani je bil grafični bienale. Ampak ta bienale je promoviral Jugoslavijo vse. Seveda. Ni bila nedolžna zadeva, ampak bienale. Samo ti so imeli podporo, veste, ministrstvo in ponaprej pa politici. Mi pa nismo hteli dublirati tega.
Smo kaj rekli. Grafiko, slikarstvo, kiparstvo, mešano umetnost, pa še kakšne tudi inštalacije. To je bilo pa veliko bolj odgovorno, veliko bolj pogledno obsežno. No, ampak, da še tudi, kaj sem si zapisal, kaj sem si še tako zapisal, zdaj seveda umetnik, oziroma mi smo poslali ven vabila za prijavo. In so dali podatke, akcijo poklonite za galerijsko zbirko ali pa prodate pa vseeno poete. In so skoraj da vsi umetniki poklonili za stalno zbirko. Imamo vsega sveta, to je velika hipoteka, to je pa kapital. Imamo recimo Zatkina note, sam Zatkin je toliko vreden, ko Slovenija nima takega vrednega kosa. Apolinerna in tako dalje. Ampak seveda, je to vprašanje, pridejo turisti, pa pravijo, vse je tu lepo steh, tu imamo Magdeburga, z avtobusom pridejo, prav kje pa tisnika. Ja, lepo jo, kje so pa v eno Makota, kje so pa druge države, lepo jo. Vite, zdaj pa vprašanje tudi stalno zbirko in moraš me postavljeno, če hočeš ponudbo, ponudbo kot ponudbo. Drugo, kar ste tukaj hoteli podariti, brez mena žepstva ne bo šlo. Jaz sem za kulturni turizem, ne bo turizem, ki onesnažuje, pa razumete, onesnažuje okolje, ampak kulturni turizem pa, ta turizem pa ne pride sam. Tako da bodočnost vidim jaz apsolutno po kulturnem turizmu Slovenije, kaj še ne Slovengrada, kaj še ne Koroške. Italija živi v turizma, Španija, Avstrija turizma, ker to so zaposleni ljudje, to je romsko industrija, ne in tako dalje. To je moje, kule. Profesor Pečko, najlepša hvala, bom nadaljevala z vami, torej, kako ponuditi ta kulturni turizem, torej, pri temi, kjer smo ostali? No, torej, kulturni turizem je samo eden od aspektov, vsaj profesor Pečko je razložil ne, celo vrsto ne, pogojev in načinov, kako se ustvari to, rekel bi, ta kapital. Ne. In potem se seveda ta kapital lahko naprej plemeniti s turizmom. In tu seveda je tudi sam profesor Pečko razložil, kako to zgleda. In jaz mislim, da je tu seveda še prostora predvsej v Sloveniji. Če gledamo Slovenijo kot celoto, mi imamo turistično ponudbo, ki je lahko še bolj zanimiva. Nek tujec je enkrat rekel, ne, da je Slovenija v turističnem smislu država prijetnih presenečenj, oziroma država lepih presenečenj. Ne. To je en vidik, kako se razloži ne, to ponudbo. Skratka, presenečenje mora biti vključeno. Ne. In seveda, to spet ni tako težko doseči, ker se v Sloveniji razmeroma malo ve. Ne. In potem seveda si ljudje ne predstavljajo, kaj vse Slovenija lahko ponudi. In seveda, stalna zbirka v galeriji v Slovengradcu je imenitni del slovenske turistične ponudbe. Ne, lahko. Tako da je treba videti te povezave. Ampak jaz bi želel se vrniti k temu, kar smo pravzaprav, s čemer smo začeli. Ne. Zdaj v teh časih, ne, vse se spreminja. Ne. Časi so zdaj zanimivi z tega stališča, da bi se videlo, ne, kaj je ta povezovanje, kaj to povezovanje med mesti glasniki miru izkazuje, ne? Kakšne vsebine se tu kažejo, kaj so tiste vsebine, s katerimi gre ta skupnost naprej. Ker tudi Združeni narodi grejo naprej, mislim, ko sem rekel, da se spreminja, to nekako ni bilo mišljeno, da je njihov pomen manjši. Nasprotno, njihov pomen je večji, samo vsebine so bolj raznovrstne. Ne? Recimo, pred 30 leti ekologija še ni bila tako bistveni del dogajanja v Združenih narodih. Na letos recimo je ta konferenca v Rio de Janeiro bila eden glavnih dogodkov in ta konferenca spet ni bila samo diplomatska konferenca, ampak je bila priložnost, okrog katere se je zbralo ogromno enega poslovnega sveta, veliko nevladnih organizacij, ogromno enega novega networkinga se tu razvija. Ne? Govorimo o tem, da je pravzaprav so Združeni narodi središčenega, zelo obširnega dogajanja, ki ga je treba poznati, da bi se našlo najboljšo možno
vsebino in naš pristop. Ne, zato se mi zdi, da je ta networking znotraj mest glasnikov miru pomemben. Jaz recimo ne vem, kaj točno se tu dogajalo, je bilo dobro vedeti, ker je to del kalkulacije, ki mora biti, če se hoče, obstoječi kulturni identitetni kapital plemenititi naprej. In seveda bo treba tudi menedžersko znanje uporabiti in vse to. Ne, zato sem prej vprašal in bi me res zanimalo. Vi ste že... prosim, prosim. Ja. Rekitno sem podalo. Štart sam. Tukaj je bilo v začetku akademska skupina, štirje smo bili, dva arhitekta, filolog, ki je bil v Simoniti, pa moja malenkost. In so domačini. Ko prišli vse po univerzi, veste kaj, gledamo, vzdujemo in smo gotovili, da to precej opustite, da rečem, da spam, bezšansko, ampak zadovoljni, veste kaj. Daj, poslušajte, nam ni država rekla, niti občina, to je bila neka civilna iniciativa in smo rekli, dajmo najprej predavanja o umetnosti, o industrijskom oblikovanju, ne vem kaj, dva meseca v kavarni, potem smo pa rekli, pa dajmo še eno galerijo, kjer bomo pa razstavljali. Tak je bil štab. No, ampak recimo, da sem malo popravil, ne. Kože sem prej prehitro uporabil izraz gverila, bil sem pod vplivom vinarja iz Vipave, recimo, ne. Mogoče preveč. Ja, za gverilska akcija. Ne, pa imate vinarja, ne, ki ima zagovno znamke. In drugič, ko sem rekel, da morate imeti mlade ljudi, seveda sem malo spregledal, da je profesor Krečko, kot vidite, po svojem nastopu, po svojih idejah, še vedno zelo mlad. Tako da, to, kar je zelo pomembno, gledajte, to, kar so oni počeli, je natančno to, jaz pravzaprav rekel, da je lahko začetek na seveda osnovi. Pomeni, če bi mi danes preučili to zgodovino, kako je ta zgodba nastala? Poglejte, štirje so bili, ne? Naše so, porine, nobenim ni pomagal, niti slučajno, ampak z malo sreče, veliko volje, z veliko kreativnosti je na koncu koncu nastalo to, kar je. Zdaj na tej osnovi, tudi z seveda to dediščino, ki je v ozadju, ne? Razvojna ekonomija govori o tej pravzaprav razvojni osnovi, recimo, ne, na kateri se vedno gradi, vse brez tega sploh ne gre. Ne. Če govorimo o identitetnem kapitalu, je ta identiteta vedno osnova v dediščini, na kateri gradite. Tako da tu sploh ni nikakršne dileme. Sprej, vi, če bi samo preučili, recimo, zgodovino nastanka tega, dobite pravzaprav model, kako je treba delati naprej. Sprej, in je sijajno, da že vse te stvari pravzaprav imate. Ne? Kaj ti znotraj tega je seveda ne samo veliko lažje začeti, veliko bolj pripričevalno pravzaprav nastopati naprej, ampak je konec koncev vse tisto, kar ste želeli, pravzaprav že imate, pomeni. Prej ste definirali recimo, po mojem mnenju, že tudi neko temeljno usmeritev, ki se čudovito sklada s temeljno idejo. Imate mir, imate umetnost, govorite o socialno angažirani umetnosti, kot recimo povodu, na katerem pravzaprav gradite pravzaprav to miroljubno koeksistenco pravzaprav danes v svetu. Imate mrežo, ki gre po tej mirovniški strani, imate mrežo, ki lahko gre od jutri naprej po EPK-jovski strani. Pazite, jaz mislim, da bo Slovenija, upam, ne, po vseh teh težavah, kako se je EPK rojeval, ne, in kako pravzaprav smo danes veseli, ne, in se malo pravzaprav začnemo, se bomo oddahnili 15. decembra, ne, da smo vendarle zadeve izpeljali, ne, to je dobro, ampak pravo delo v smislu tistega, kar sicer nam ni uspelo v tem hipu dovolj dobro napraviti, to je marketinški del, ne, spomnimo se recimo, kaj je Avstrija naredila recimo takrat, recimo iz svojega koncepta, se pravi, to pa jaz upam, da bomo mi v post-EPK-ovski času pravzaprav vendarle uspeli za to postprodukcijo na nek način napraviti.
Ker zdaj pa imamo vendarle malo več časa, ne bomo tako obremenjeni s tem, kako in na kakšen način pravzaprav sploh to produkcijo na nek način v tem letu spraviti pod streho, zdaj lahko gradimo, pa gradimo spet na neki mreži. Ne? Imate potem jasno svojo mrežo sijajno izkušnjo. Tudi na tej izkušnji lahko gradite, ker ti vsakdo, ki je že v preteklosti sodeloval ali pa imate v bistvu zgodbo, kako so prišli umetniki, kdaj, na kakšen način, kateri so bili tukaj, ja, to je tako kot v biznisu. Ne? Potem bo novi človek, ki bo pravzaprav v neki dilemi, kam, kako, kje Slovengrad, težko izgovorim, aha, vse to je pa že bilo. Sprav, vi za staro zgodbo pravzaprav na nek način si odpirate glavna vrata. Mislim, da je to tisto pionirsko delo, ki je preprosto fenomenalna dediščina, ker so vam seveda na nek način odprli vrata ta skupina, recimo okoli, recimo gospoda Pečka. Ne? To je to. Oprostite, ja. Ako me spet mediji in drugi vprašujejo, kaj je bilo pa najbolj odgovorno, a ste kaj vmes obupali, najbolj odgovorno je bila kontinuiteta, ustvariti kontinuiteti vsakih 5 let interval, lahko enkrat ve olimpijado pa nikoli več, ampak mi smo vsakih 5 let interval imeli in to bi jaz priporočil, da bi skušali se pogovarjati o nadaljevanju tem. A glede na to, da nas... Ena stvar, ki je taka, ena priložnost vprašati, gospod predsednik, taka stvar nimam velike. Mogoče v prihodnost, do zdaj sem nimel, zato je... jaz vedno sem trdil mesto glasnik miru, recimo. No? Mislim, zdaj gremo res malo trenutek stran od kulture, mislim, ki pravzaprav nijem, pa Teheran in recimo Venezuela. Vzamemo te dve primeri, ki vemo dolgoletni, imamo tiste trenje med zahodnim svet in te sferi. Zdaj, recimo, en Slovengradec, verjetno, to je moja teza, bi se lahko privoščil, ali je glasnik miru nasplošno, privoščil se pobratiti, recimo, za Caracas ali se pobratiti za Teheran in s tem pravzaprav kreirati sred Evropa, sred zahodnem svet. Mislim, vem, da je malo provokantno, ampak me je všeč tisto misli. Sred Evropa kreirati en pravzaprav pol en dialog, mislim, se ponudi en dialog. In to imamo spet galerija, imamo spet take dejavnost. In mene bi zanimalo, kako mislite bi mednarodno odziv na nekaj takega? Bi se lahko prvič privoščil Slovengradec nekaj tak korak? In je smisleno mogoče, da se pride v en pogovor za takme? Moj odgovor je da. Tukaj bi seveda bilo nekaj debate, ne, nekakšni nesporazumi, pa tudi ni identična situacija v enem in drugem primeru. Ne. To so dve različni stvari. Ampak gledajte, izhajati je treba iz ideje ustvarjalnosti in ideje nekih inovacij. Ne. In tu mislim, da je pot odprta. To ne bi smelo biti problem. Načeloma, gledajte, nisem za to, da se zdaj obširno spustimo v to razpravo, ki bi lahko bila zelo dolga. Ampak mogoče gospod podžupan vidi, da je prej hotel nekaj povedati ne, o teh kontaktih, pa me zanima resnično, kaj bi imel povedati v tem času. Gledajte, jaz sem se hotel prej navezati na profesor Pečka, pa nekaj tega je že povzel, doktor Kovač. To je tisto gverilsko, zdaj malo se bom ponavljal, s kakim entuzijazmom profesor Pečko še vedno govori o teh začetkih. In dobesedno so začeli iz nič, bili so 4, začeli delati, polni entuzijazma, nihče ni vprašal, koliko bom pa dobo plačano, so bile druge vrednote. In seveda to je zraslo na nivo. Pogrešam v tem primeru angažiranost mladih. Angažiranost mladih ene skupine, ki bi imela podobno energijo, ni treba take, lahko malo manjša, ampak vseeno bi lahko prosperirali v tem, da bi prišli z novimi idejami, z novo energijo, pravzaprav na pripravljen teren. Vemo pa, da je teže obdržati pozicijo, kot pa je zasest. Mogoče se pa mladi tudi tega bojijo in so se ustrašili. V Slovengradcu imamo odlično galerijo, imamo odlično muzej Huga Wolfa. Pogoji za kulturo so dejansko idealni. Tudi mestna občina ogromno prispeva in podpira na vsakem koraku to kulturo. Različno, tu je Evropska prestolnica kulture in mladih ni.
mladih ni potencijala, ki bi nadaljeval delo predhodnikov, jih enostavno ni in v teh časih se žal tudi zadržuje v Ljubljani in v ostalih prestolnicah, kjer vidijo neko večjo perspektivo. Ko bomo mi dobili pa spet neki tak zagon, pa bo to tudi bolj zaživelo. Z vsem spoštovanjem, kot recimo Slovengradčanka, se moram v tem trenutku vključiti v debato, mladi so in so tudi slišala sem recimo mnenje publike, apsolutno, mladi so, mislim, da so apsolutno pripravljeni sodelovati, delovati. Mislim, da osebno, to je zgolj moje osebno mnenje, prej ni posluha občine, kot pa interesa mladih. No, to zgolj bi, moje osebno mnenje. To ne bi pustil no? povedati, ali prosim, sam če lahko nadaljujem. Se strinjam ja. Z vami, gospa Urška. Bilo je to leto silvestrovanje čisto nekonvencionalno. Ja. Mladi domačini so ga pripravili, na kar je bilo ponovljeno to ob uradnem otvoritvi EBK. Ja. To je bil projekta Svetlobni stol. In to je recimo nekaj takega, ki je še dolgo, dolgo odmevalo in žal ja. Ni. In tudi sami mladi. No, pogledajte. Ja, prav, gledajte, mladi so. Mogoče so premalo angažirani. Ampak občina je dala priložnost. Občina kot taka jim je dala priložnost in prav je, da jim je dala priložnost. Sigurno da. In tudi v nadaljevanju, za kakršne koli dobre ideje, občina bo to sigurno podpira. Tako da to strani... Jaz mislim, da tu smo kazali, stolp je nekaj primer. Jaz mislim, ni rešitev zdaj, kaj se štartamo spet pozicije vzeti in to. Ampak mislim, da smo veliko lepega slišali, mislim, ocene, ki od osebe, ki res veljajo beseda, ki vejo tudi o čem govorijo. In mislim, da se moramo pač poskusiti korak nad korak. Mislim, mogoče se, mislim, ne vem, mislim, zdaj smo imeli ena lepa diskusija, takšna diskusija smo dolgo ni imeli. Mogoče lahko je to en začetek, naslednji let, kaj vem, se ima tudi menjavo vodstvo galerije, se ima, mislim, se je obnavljalo zdaj kulturni dom, tudi imamo, smo dobili mladi direktor, ker med drugim tudi tu ustanovijo zraven teto društvo, Benjamin Pirnat, in mislim, seveda generacije pridejo in en začetek je naredil, jaz sem zelo hvaležen, da smo take besede danes rekli, da, mislim, ne padem. Ne, se tudi zelo angažirati, gospod Bodžil, lahko sem da, recimo, sam še to smislo. Pogledajte, gospod Pečko je začel za neko sijajno mislijo, ne, o nekem pogojstvu, ne, ki je vedno neka skrivnost, ki se zgodi in ki ima neverjetni potencial. Vedno znova, torej imamo rojstva, vedno znova imamo mlade. In vedno znova in znova bomo dobili popolnoma enako zgodbo, da bodo ljudi nikoli, pravzaprav tudi vas takrat v samem začetku, še danes najbrž ne, ker ste ostali pravzaprav v tej zgodbi, gnal pravzaprav nek osnovni motiv, ne, koliko bom pa za nekaj dobil. Vse je največja nagrada ta, da lahko realiziraš svoj zamisel, svoj projekt. To je konec koncev, bom rekel, tudi temelj podjetništva katerega koli, ne samo kulturnega. Ne. Se pravi, tu ni nobena težava. Jaz mislim, da mlade imamo, da imamo pravzaprav to energijo rojstva, ki je sui generis. Ne. In imamo konec koncev tudi to, da vse te projekte v osnovi žene pravzaprav želja po samo dokazovanju in v pozitivnem smislu smo se razumeli, tudi za uspeh v okolici in tako dalje. Skratka, ta pozitivna energija je v sami logiki kulturnega podjetništva, kakorkoli ga zdaj lahko na nek način razumemo. Ne? Se pravi, ali v smislu kreacije, ali tudi v smislu konec koncu nekega poslovnega dela, kaj ti zelo hitro. Ne? Je tudi ta prvotna ekipa prišla do tega, ne? Da je bilo tudi pa seveda začeti delovati organizirano in tako naprej. Veste, zanimivo je to, ko bodo drugi pravzaprav, tokrat okolje, občina, ne? Videli v tem, da pravzaprav niče pri tem ne izgublja, ampak lahko vsi pridobijo, potem postopoma začenjate dobivati zaveznike.
Dokler pa imamo igro z ničelno vsoto, ne? Ker mislimo, da bo eden dobil, če bo drug zgubil, ne? Da bo en pridobil moč, ker jo drugi izgublja, da bo nekdo dobil pozicijo, ker mora drugi se stopiti, je takrat pa seveda v takšni družbi prerazdeljevanja pa preprosto seveda to vrstnik na nek način projektov ne more biti. Se pravi, to, kar mi moramo, in mislim, da je konec koncu poslanstvo največ tudi današnjega dneva, v tem, da spremenimo pravzaprav, če hočete, neko kulturo razumevanja. Ne? Zdaj, ali ste za to rabili recimo dva takšna, kot sva midva, to je druga stvar. Mislim, da jih imate takšnih, ki lahko veliko bolj s pozitivno akcijo pa svojim primerom to bolje dokazujejo. Ne? Konec koncu, ne, spravi, tukaj lečes imate že to, ne, bi mogel seveda, gospod tukaj sedeti, ne, pa midva tam. Ne? Potem imate pravzaprav ta zgled že tukaj. Ne? Zdaj samo malo se sprostite. Ne? Zato, da boste lažje začeli. Za zaključno besedo, prosim, še gospod predsednik. No, še, da, veš, da bo to najno razpravljanje bolj kompletno, bi rekel, ne? Dobro je to izhodišče, malce se sprostite. Ne? No, seveda, veste, mi moramo tudi nekaj upoštevati. Ne? Umetnost ni vedno najbolj prijetna stvar. Ne? Umetnost je malo provokativna stvar in tukaj treba razumeti, se spomnim, ko je profesor Pečko govoril, te pobude niso vedno bile dobro razumljene in dobro sprejete. Ne? Se to je zahtevalo nekaj prepričevanja, so bili tudi napetosti, konflikti in podobno. Zdaj, če govorimo o mladih, ne? Jaz mislim, da je treba tudi to upoštevati, ne? Na recimo moja generacija, jasno ne bo razumela vsega, kar bojo mladi pogruntali. Ne? Se v tem je ravno stvar, v tem je ravno cela kreativnost. Ne? In tu je treba nekako odpirati prostor. Ne? Enostavno pustiti, da ta kreacija gre, vse se bo izkazalo, ne? Skozi to se bodo stvari razjasnile in bodo dobre na koncu konca. Moramo malo pričakovati, da bo tudi kakšna neudobna stvar se zgodila, da bo kakšna provokacija se zgodila, da bo malo konflikta tu in tam. Ne? Z umetnostjo to vedno gre. Ne? In zato sem jaz vedno, tako bi rekel, dobre volje, kadar se srečujem z mladimi ljudmi, pa rečem, zvište, dajte vi razumeti, moja generacija vaše ne more popolnoma razumeti. Ne? Potite svoji, naredite tisto, kar se vam zdi prav, mi bomo pa že razumeli potem. Ne? Tako bi rekel. Ne? Sama se v tem trudku torej zahvaljujem razpravljavcu, ko seveda tudi vam z radnim delom zaključujemo. Naj povem, da zasebni sektor na Koroškem razume potrebo po kulturo, ustanovilo se je Združenje vizionarnih podjetnikov in ti vam seveda tudi predajajo eno majhno pozornost, seveda hvala za vašo prisotnost in če nekaj publikacij našega društva, če vam smem predati, to so publikacije društva, tudi za vas, dr. Kovač, enak postopek. Zdaj tudi zase enak. Ja. Izvolite. Pardon. Gospod Podžupan. Hvala lepa. Gospod Podži. Torej, hvala lepa in upam, da smo našli kakšen impuls. Hvala za pozornost. Srečno. Dobro.